Sonce se koplje iz jutranjih oblačkov, iz preteklih neviht in oblačnih dni in nas pozdravlja novemu dnevu. In tudi mi smo veseli tega njegovega pozdrava in tudi mi smo sedaj v Gospodovem dnevu, to je sončni dan, ko prihajamo ljudje skupaj, ko nam je ta dan posebej darovan. To je nedelja, Gospodov dan. No in danes sem prišel torej iz glavnega mesta Ljubljane z velikim veseljem, lepo počasi po dolenjski avtocesti brez posebnega drena, tu med vas, Dolenjce, kjer smo bili prej 38 let skupaj. To je bila kar dolga doba. No in tudi pred 9 leti sem tukaj opravljal sveto bogoslužje, ko so bili že tedaj tudi redno upeljani straški dnevi, straški jeseni. No in tudi današnjemu dnevu naproti gremo z veseljem, z veselim upanjem, da smemo biti tukaj skupaj in da proslavljamo to svoje delo in da se srečujemo in tudi delimo med sebojne izkušnje in podelimo veselje, da smo v tem lepih krajih, na lepih zemlji in da bomo tudi sedaj lepo v miru pospravljali sadove letošnje jeseni. Z veseljem na straški jeseni ponovno pozdravljam prošta ljubljanskega stolnega kapitla gospoda Jožeta Lapa. On je prvi, ki mašo pod šotorom vodi že drugič, pred tega tudi župnik tudi, ne? Prisrčno dobrodošel gospod Jože v straži. Prijazen pozdrav namenjam županu občine Straža, gospodu Dušanu Krštincu, bivšemu županu Alojzu Knaflu in glavnemu organizatorju Straške jeseni, predsedniku turističnega društva Straža, Pavlu Vidicu. Pozdravljam tudi vse navzoče predstavnike in člane organizacij in ustanov javnega življenja naše občine. Ne bo to političnega, kulturnega, društvenega in vsakega drugega. Po počitnicah smo zopet skupaj v večjem številu in prav je tako. Saj smo vendar prijatelji, sošolci, sosedje, sovaščani, bratje in sestre. Skupaj bomo poslušali, kaj nam za življenje naroča Bog sam. Če opazujemo Jezusova naročila in pričakovanja, lahko hitro ugotovimo, da je vsebina njegovega nauka v odpuščanju, resnicoljubnosti, odkritosrčnosti, iskrenosti. V teh dneh spremljamo množico beguncev, ki si želijo boljšega življenja. Jezusovo naročilo učencem je tudi v kozarcu vode, v kosu kruha, ki ga delimo s tistimi, ki nimajo. Čisto konkretne življenjske stvari, nujne za vsakega človeka. Mogoče pa danes od meni sedi človek, ki mogoče ne potrebuje sicer kozarca vode, ampak potrebuje prijazen nasmeh in lepo besedo. Ne spreglejmo ga. Obžalujmo in prosimo dobrega Boga, naj nam odpusti in nam da moči, da se vrnemo k njemu. Vsemogočnemu Bogu in
Priznam, bratje i sestre, priznam da sam grešio u misli, besjeda i dejanju, no da tega opustim i stare gospodi. Žao mi je, zelo mi je žao, zato prosim sveto Devico Marijo, sam vere i svetnike, in tudi vas prosite za me, Boga, Krišnjega učita. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grihe i nas priveri u večno življenje. Pisma apostola Jakova. Moji bratje, svoje vjere našega Gospoda Jezusa Kristusa, Gospoda veličanstva, ne združujte s pristranstvostjo. Če pride k vašemu shodu mož z zlatim prstanom in v sijajni obleki, pa pride tudi revež v umazani obleki in se ozrete na tistega, ki nosi sijajno obliko, te rečete, sedi sem, kaj na udoben sedež, revižu pa rečete, ti stopi tja, ali sedi k mojim nogam. Jezus je oznanjal Evangelij Kristova, pozdravljal je vsako vas nebolezni med ljudstvo. Pozdravljam naš pivski zbor,
s organistom in dirigentom na čelu. Pozdravljamo naše strežnike, ki nam bodo tu prinesli darove kruha in vina in vas zastopali, vse tu navzoče. Pozdravljam vas, dragi verniki, sestre in bratje, dragi Dolenci, Stražani, župljani in župnije svetega Jakoba v Valti vas. Upam, da se dobro spali. Upam, da se tudi radi vstali. Vedoč, da vas čaka lep, sončen Gospodov dan. Nebo se je umilo, gledajte v Straški hrib, Straška gora, kako je lepo objeta v to plavino neba, ki nam daje to varnost in zaščito. Da smo se lahko tu pod nožjem tega hriba zopet zbrali kot tukajšnji prebivalci, ki hočemo te dni, ki smo v teh dneh, pokazali se svoje razne sposobnosti in talente, da znamo stopiti skupaj in sprejeti drug drugega, talente, darove, veselje, ne iz povšarije, ne iz neke nevošljivosti, ampak v veselju, da se znamo s tem mojim sosedom, sokrajanom, veseliti, bodi si, da zna frajtonarco raztegniti, bodi si, da zna pridelati dobro vino, bodi si, da ima dobre njive in travnike in da se letos lahko pohvali z dobro letino. To je drugega bomo privoščili. Za vse to se bomo tudi še posebej pri tej dalitvi zahvaljevali. Danes se nismo zbrali pri svetem Jakobu v Farni cerkvi. To se mi zdi lepa vesta. Da hočete tudi s tem šotorom, sredi vasi, sredi vaših dejavnosti, ki se ne odvijajo samo te dni in danes popoldne, ampak v vsakdanjem življenju od jutra do večera, od jutra do zore, da hočete, da je ta Bog, ki biva v cerkvi, Farni cerkvi sredi med vami, da hoče bivati tudi v vašem življenjskem šotoru. Zato je ta lepa simbolika, da smo danes pod šotorom, da se zavedamo, da smo tudi mi begunci, da smo tudi mi Romani, da nimamo tu stalnega bivališča, da nismo zadovoljni s svojim prostorom, da nekaj stalno begamo, nekaj stalno bežimo in se nekje lovimo. In da te svoje življenjske šotore neprestano podiramo, postavljamo. Se tudi vaše zidane hiše, ki ste jih postavili pred 30 leti, kolikokrat ste jih že prezidali, kolikokrat ste že tiste vrata prestavili in pa one stopnice podrli, pa na dvorišču to in ono dodali. Človek, ta nemirni človek, ki ima zdrave roke, pa koliko toliko tudi vse urejeno v svojem podstrešju, hoče stano nekaj gibati, nekaj migati, delati in ustvarjati. Zato tudi hočemo s to daritvijo, sredi vasi, sredi teh dogodkov, ki ste jih pripravili skrbno, gospodu Pavle tu Buhlovej, za to njegovo organizacijsko živico in delo in pa požrtvovalnost, da vas zna organizirati in poklicati skupaj in da vi znate, ne z nekega vodala ali z neko fovšarijo stopiti v
ven in nekaj skupaj narediti, ampak da to naredite drug drugemu kot sosedje, kot sovaščani, kot krajani in sofarani, kot člani tega Božjega ljudstva, res drug drugemu neko veselje in spodbudo. Naj vam bo ta dan res dar, veliki dar in spodbuda za to novo šolsko, pastoralno, ali kot rečemo tudi katehetsko leto. Posebne čestitke prvošolčkem, koliko jih je tu, ki so v torek prvič z mamico in očitom stopali v vašo šolo. In vsem ostalim učencem, učenkam in vam, dragi starši, drage mamice, drage očetje, ko ste morda prav teden zopet malo začutili, da ste s posebno nalogo in vlogo na tem svetu. Ne slučajno, da imate tu na svoji življenjski poti ob sebi veliki dar življenja, ki vam je podarjen, ki vam je dan v upravo, da z njega nekaj naredite, da tudi vi ob njem rastete. In zato vam želim v tem novem šolskem letu resen lep napredek v medsebojni komunikaciji, v medsebojni soglaševanju, prilagajanju, potrpljenju, da se boste znali pogovarjati, da boste znali vprašati otroka, a si bil priden? Kaj rekla učiteljica? A si bil kaj siten? Da se ne zaderemo ta prvo pa nekimi vprašanji, ali si bil priden, ampak kako se počutiš? Kako ti je? Si dobro? Dajmo spodbudo drug drugemu. Dajte podpreti, dragi starši, vaše učitelje in učiteljice, vaše pedagoške delavce, ki imajo veliko odgovornost, ki so postavljeni vam v pomoč in da znate sodelovati. In da imate tu katecheta in katehistinje, da boste znali se pogovarjati in se med seboj podpirati in iskati nova pota. Da boste, kot so tega gluho nemega, privedli k Jezusu sprašno, Gospode mu pomagaj. Viš, da je revež. Ne zna oren govoriti. Ne sliši. Nas ne razume. Nas ne posluša. Vidite, koliko takih prošen boste vi, kot starši, kot katecheti, kot pedagogi in drugi sodelavci morali privesti svojega otroka, ki je še tudi gluh za marsikaj, da ni na svetu samo računalnik, da ni na svetu samo radio, televizija, da niso samo neke igrice, ampak da je še nekaj drugi. Da ne bo ta otrok ostal gluh za tolike druge stvari. Saj bo treba v tem novem življenju prebuditi talente, ki jih ima. Da jih ne bo zanemaril, da jih ne bo zakopal, ampak da jih bo prebudil in da se bo ob njih veselil in slavil svojega Gospoda. Da mu ne bo treba reči, pojdi v šolo, pojdi k maši, danes imaš veru, pek v ruhu, da bo gmrh, da ne bo župnik rekel, ali katehisti dali do polje. Da ne bo treba takih ostrih besed. Dajmo, sestre, bratje, to zbrisati svojega besednjaka, svojega vsakdanjega žargona. Dajmo lepo besedo spodbude in vprašajmo se, kako smo, kako se počutimo, česa nas je strah? Zakaj otrok ne gre rad na to in ono dejavnost? Zakaj se boji? Dajmo iskati. Ne ga takoj kregati ali mu groziti. S tabo ne bo nič. To ni se za nobeno rabo.
Svi smo ti že rekli, nič ne govoriš, nič ne znaš. Naj se tati besede ne slišijo v vašem svetišču, v vaši družini, v vašem domu. Zato dajmo biti malo podobno tem učencem, ki so tega gluhonemega privedli Gospodu. Privedli so ga. In Gospod ga je vzel posebej na stran. Sestre, bratje, dragi starši, zavedajte si, da se Bog Jezus Kristus učlovečeni, pravi Božji Sin, zato učlovečil, zato je postal človek, da bi se nam približal, da bi ga začutili, ne samo v božični noči, kot otroka v jaslicah, ampak tudi kot tistega, ki ima besede večnega življenja, ki nam je prinesel življenje, ki ima moč pomagati, ki premaguje vse ovire. Dajmo prosi za to vero, tudi v tem potenšotorom, danes drug za drugega. Da ne bomo gledali, kaj bomo tle počeli. Da bomo vedeli, zakaj smo tu in kaj hočemo danes tudi Gospodu povedati. Da se nas dotakne, ko se je Gospod dotaknil tega gluho nemega. Dotaknil se ga je. Dajmo dovoliti Gospodu, da se nas dotakne. Vi starši, mi katecheti, mi odgovorni na takem ali drugačnem mestu, Gospod želi, da se nas dotakne. In mi moramo ta dotik začutiti. Vera ni nekje in luftimus, nekje dale za občasno, ampak konkretna stvar, zato je potrebna vsakdanja molitev, zato je potrebna nedeljska maša, zato so potrebne zapovedi, da eksponujemo in da spomnimo na blag način drug drugega, drug ob drugem, da se vzgajamo s pomočjo teh markacij, ki nam je dala Božja previdnost. Zato naj nam ta straški dan, straška jesen, začetek novega šolskega leta, da poleta poguma za naše novo poslanstvo pod tem strašnim hribom. Da bomo znali na tem obrežju Krke, ki teče mimo nas in piše svojo zgodovino, da nam ne bo se odplavila, ampak da bomo znali tudi od teh valovih najti svoje poslanstvo, svoj čovnič in da se bomo znali useliti in pluti skozi življenje s pogumom, z voljo, z veseljem. Kaj smo slišali v današnjem prvem berilu? Bodite močni, nikar se ne bojte. Amen. Verujem enega Boga. Očeta vsemogočnega, slavnega Jezusa, vseh bližnjih in dragih stvari. Drage bratje, molimo, da Bog vsemogočni Oče sprejme to našo skupno daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz tvojih rok, hvala in čast svojim imenu, glavni imam in vse svoje svetice. O Bog, začetnik iskrene pobožnosti in pravega miru, s temi darovi naj te vredno počastimo in se posveti skrivnosti, še tesneje združimo s teboj, o Kristusu našem Gospodu. Zato te zbrani na prvi dan v tednu,
koji je Kristus ustao od mrtvih, prosimo, osviti po svojim duhu te darove, da nam postane jo telo i kri našega Gospoda, Jezusa Kristusa, koji je šel prostovoljno trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svoje učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Gospod z vami.